Imeno Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvala in Jezus, bratje in sestre. Danes razmišljamo ob dveh praznikih, kar nismo posneli, za novo leto, za praznik Marije Božje Matere oziroma za Jezusovo obrezo in poimenovanje. Tako da bomo povezali ta dva praznika, pravzaprav pa bomo zraven tudi še dali Marijino brezmadežno spočetje, ker je zelo povezano z vsem skupaj. Danes prebiramo to berilo iz Sirahove knjige in je zelo zanimivo. V Kristusovi luči lahko to zadevo prebiramo in danes je tudi praznik Jezusovega imena, 3. januar, to je zelo tak pomenljiv praznik in za prvačno je tudi zanimiv praznik, ne, ker na ta dan je bil posvečen nadškof Alojzij Matija Zoran od duhovnika in mislim, da potem tudi škofovsko posvečenje ali neki taza se je odvijalo na ta dan, to bi moral preveriti, vsekakor duhovnika je bil posvečen prav na praznik Jezusovega imena, presvetega imena, tako da tudi to pomenljivo in zato tudi to poimenovanje, ne, obenem, ko so obrezali Jezusa. Skratka, kralj Salomon, ki se mu pripisuje Sirahovo knjigo, govori o modrosti, v bistvu o modrosti z veliko začetnico, ki je nekako neka umestna pot med tem, kakor se je Bog razodel, stari zaveze in tem, da je dobil tudi svoje ime. Namreč, Gospod Jezus Kristus je spregovoril v gorečem grmu, kot jaz sem, ki sem, in potem se tudi večkrat predstavil v evangeliju, jaz sem, in je celo to pomenilo, da je zmedlo te razne njegove nasprotnike, tiste, ki so ga preizkušali, zato ker je to rekel z Božjo oblastjo, jaz sem, da je, ne? Torej, da je Bog, to Božjo naravo. Ampak tudi ta jaz sem je dobil svoje ime in ime Jezus pomeni Bog rešuje ali pa Bog odrešuje. Zato angel je rekel Mariji, da mora poimenovati Jezus in potem dejansko so ga tudi poimenovali Jezus, ker so izpolnili postavo judovsko, se je podredil postavi, da je dal zgled in torej bil tudi obrezan, ne, potem kasneje pa darovan v templju, potem smo tudi že nekaj govorili. Skratka, govori o tem, kar nam potem apostol Janez predstavi, ne, tudi da je zrasla v Božjih mislih, ta beseda, ta logos, da Božji sin pravzaprav je rojen že pred vsemi veki, pred vsemi časi, ne, čeprav tukaj je ustvaril najvišje, ne, tako je rečeno, se pravi, je uporabljena druga beseda, ampak če tako gledamo celoto, bi lahko rekli, da je rojen, ne, da je bilo mišljeno na ta način, kot tudi potem evangelist Janez uporabi. Vse je rojeno, kar je rojenega in nič ni rojeno brez nje. Ne? Se pravi, ne more biti nič rojeno brez te besede oziroma brez logosa. Ne? Če vzamemo grški izvirnik kot ta um, kot to res modrost. Ne? Modrost z veliko začetnico, ki je nad človeško modrostjo, ki je nadnaravna modrost. Torej, ta je išla res iz ust najvišjega, ne, tako kot misel oziroma nek načrt, ki se rodi v glavi in potem se lahko v besedi in v dejanji. In zato tudi
ne moremo reči, da ni že obstajala, ne? Samo zaradi tega, ker ni bila ubesedena ali pa udejanjena. Zato lahko razumemo tudi, zakaj grešimo že lahko v mislih oziroma v svojem srcu, ker mi že naredimo vse skupaj, vso to stavbo, vso to zgradbo, ne? V svoji fantaziji. Ne? Tako da v bistvu s tem mi že prešuštvujemo na nek način. Ne? In so pričevanja, ne, ker je Bog dopustil, da so kakšne pogubljene duše pričevale o tem in kako še v trenutku praktično svoje smrti so pravzaprav imele svoje srce pri teh grešnih mislih, ne, so načrtovale te grešne stvari, ne, se pravi, niso odvrnile se od tega in zato so bile tudi pogubljene te duše, ne, tako da to so ta pričevanja. Se pravi, je ubesedena zadeva, ne? Ampak še več. Ne? Potem pravi, da ko je išla iz ust najvišjega, je kakor megla prekrila zemljo. Ko imamo meglo, ko imamo dim, ne? Potem je oblačni steber tudi omenjen, ne? Imamo to Božjo moč, po Svetem Duhu se nekaj udejanje. Ne? Se pravi, tudi v začetku je rečeno, da je duh plaval nad vodami, še bolj primerno bi bilo rečeno, če vzamemo hebrejsko besedo, da je bdel nad vodami, ne? Tako kot kakšna ptica, ki bdi, ki vali svoja jajca, ne? Se pravi, bdi nad svojimi mladiči, nad svojim rodom. Ne? In potem zadeva se lahko seveda udejani rodi, pravzaprav, ne? Kot nam lepo pravi apostol Janez. Ne govori, da je nastala zadeva, ampak da je rojena. Ne? Da je vse rojeno, kar je rojenega, ne da je nastalo, ne? Kot smo rekli. Se pravi, in po tem Svetem Duhu je postavila svoj šotor. Svoj šotor kot svetišče. Moj prestol je stal na oblačnem stebru. Ne? Se pravi, najprej Svetem Duhu in pride zadeva doli, postavi svoj šotor. Ta šotor seveda je ciljan na ta shodni šotor, ki so ga imeli Judje v puščavi in potem je to preraslo v sveti tempelj, sveto svetišče in dejansko na koncu kralj Salomon govori o tem. Ne? Govori, v svetem šotoru sem pred njim opravljala službo, ne? To je bilo najprej, potem sem se utrdila na gori Sion, torej tempelj je bil postavljen, zgrajen. Tako mi je dal, da počivam v ljubljenem mestu, še bolje bi bilo rečeno v prestolnici kot v mestu, ker Sion in Jeruzalem sta v hebrejščini, v grščini, v latinščini ženskega spola. In v Jeruzalemu je moja oblast. Torej že vidimo, če je ženskega spola, je tukaj že marijanska razlaga. Marija je tisti šotor, je tista skrinja zaveze tudi, je šotor najvišjega in tukaj seveda je ta Božja navzočnost, ta resnična navzočnost, dejanska navzočnost, ampak prej je bila tako pod nekimi podobami in tako, duhovna, ne? Zdaj pa je dejanska, ne? Beseda, je meso postala. Ne? Ni bilo samo govorjeno, kar je bilo, ne? Se pravi, druga Božja oseba, Bog Sin, ni samo govoril, ni samo v besedi navzoč, ne? Ker je dal pač besede postave, ampak je dejansko navzoč, je meso postal. Ne? In to prav v Mariji Devici. Tako da imamo tukaj eno čudovito razlago tega. Ne? In ko se enkrat udejani, dobi tudi svoje človeško ime, ampak to človeško ime kaže preko. Kaže, da je to Bog. Da je to ne samo človek, da je tudi Bog, ker rešuje. Jezus je tisti, ki rešuje. Sicer je zanimivo, ne, imamo že predpodobe tega imena tudi, ne, tudi Jozve, ne, je pravzaprav
Ješua ali pa bi rekli, ne, ta izgovorjava hebrejska, ne, zdaj odvisno kako se izgovori, več možnosti, ne, ampak že določeni preroki in tako, taki bojevniki tudi, ker Jozef ni bil samo prerok, je bil tudi bojevnik, podobno kot njegov učitelj Mojzes, ne, ki že kažejo na to, ne, kako se bo imenoval ta Mesija, ki prihaja, ta večni kralj. In zelo važno je, da povezavi s tem gledamo tudi samo Jezusovo rojstvo, da ni to nekaj naravnega, ampak nadnaravnega. In zaradi tega je zelo pomembno, da gledamo, Kristus se je rodil, kot pravijo lepo tudi crkveni očetje, v votlini. Torej, ni bilo prostora za njo v tistem, ni to bilo gostišče, ker gostišče se imenuje drugače, recimo pri usmiljenem Samarjanu to vidimo, tam je prav gostišče, krčma, ki je bilo treba plačati, ne? Je bilo precej zaplačati in Jožef in Marija pač si nista tega mogla prvoščiti, ampak dejansko pri tistem prenočišču, v tistem prenočišču svojih sorodnikov ni bilo za njo prostora. In to je bilo po Božji previdnosti, ker ta čudovita Božja skrivnost, rojstva, je morala biti stran od ljudi. Tako da so bili samo sveta družina praktično tam in tiste živali, ki so pač bile tam prisotne v tisti pastirski votlini, ker angel pravi pastirjem, oznanjam vam veliko veselje. Ne? Oni so točno vedeli, kam morajo iti in to ni bilo seveda v samo naselje, ampak v tisto njihovo votlino, kjer so oni se, kamor so se oni zatekli svojo živino pred neprijetnostmi in pred divjimi zvermi in tako naprej. Spravi, oni so šli tja v tisto svojo votlino in angel jim je rekel, vi boste našli dete povito in v jasli položeno, ampak ko so oni prišli tja, so našli Marijo, Jožefa in dete povito in jasli položeno. Se pravi, preko Marije, preko njenega brezmadežnega spočetja, preko njenega devištva, pridemo do Jezusa. In Jožef je bil zraven kot tisti, ki je bil postavljen za varuha, ne? Kot krušni oče, kot tisti legalni oče, ki je bil postavljen za varuha tega deteta. To moramo paziti, ne? Ker tisti, ki bi radi to naravno in tako razlagali, ne, potem bi nas radi te velike skrivnosti in skrivnostnosti, te sakralnosti rešili. Ne, pravzaprav Jezus, Marija, Jožef, tu vse je tako, kot mi delamo ljudje. Ne. Ampak Marija je bila obvarovana, ni imela posledic izvirnega greha in zato tudi ni pri porodu trpela, je bil to en lep porod in je bila vsa vesela, radostna in je Jezusa sama lepo povila in položila v jasli. Ne? Ni bila tako kot ostale izmučene matere, ki tega ne morejo narediti in morajo drugi pomagati. In konc koncu tudi v teh klasičnih družbah ni bilo očeta zraven pri porodu, kot imamo to dan danes, ne? Ki bi ne vem kaj delal, ampak so bile razne babice, so bile razne sorodnice in tako, da je ta zadeva se zgodila, ki je bila pravzaprav tudi v judovskem času nečista zadeva. Ne? Ampak apostol Janez nam pravi, ne? In to velik svetopisemski strokovnjak, ki je tudi v Rimu poučeval Ignaz de la Poterie, lepo pove, da se to razlaga tudi za Jezusa samega, da ni bil rojen iz krvi, ne iz mesa, ne iz volje moža, ampak iz Boga. Da je to Marijino trojno devištvo in da se to nanaša na našega gospoda Jezusa Kristusa, da pač ni bil rojen iz teh ženskih menstrualnih krvi, da ni bil iz mesa, torej iz zakonskega dejanja, iz spolnega odnosa rojen in da ni bil iz
te, bomo rekli, mesene želje, ne? Se pravi, izvolje moža, ne? Ki mož ima to voljo, pač da ima odnos s svojo ženo in iz tega se potem rodi otrok, ampak tega pri Jezusu ni bilo. Ne? Obenem seveda to pomeni tudi naše duhovno rojstvo, duhovno prerojenje iz svetega krsta po Jezusu Kristusu, ampak hkrati tudi ta zadeva. In še nekaj, ne, potem Matej nam govori, da so modri prišli pa v to prenočišče počastiti Jezusa, ne, se pravi, da so bili v hiši, namreč sveta družina se je potem odpravila tudi in dobila prenočišče in so potem tam dejansko modri z vzhoda ali sveti trije kralji to naredili, počastili, ampak o njih bomo bolj govorili kmalu, ko bo njihov praznik, to je čez par dni. To je tisto, o čemer mi razmišljamo. Zelo paziti, da resno jemljamo te svete skrivnosti, te verske resnice, ker čim se mi odpovedujemo in hočemo nekaj preveč zemeljsko, posvetno in tako razlagati, potem izgubimo to presežno dimenzijo, to duhovno dimenzijo in problem je to, ker potem nimamo več upanja, ne? Nimamo upanja na prihodnost. Ker potem takem Jezus je tak, kot smo vsi mi, Marija tudi in Jožef tudi in ni nič drugačen, ni nič više. Ne? In potem tudi mi ne upoštevamo tega, kar nam pravi apostol Janez, da pravzaprav mi izhajamo iz ljubezni z veliko začetnico, ne? Ker smo vsi rojeni po tej večni besedi, po tem logosu, torej ljubezni z veliko začetnico in po tej ljubezni z malo začetnico, se pravi po naših starših postavljeni na ta svet, smo rojeni. In seveda se to pismo nam lepo pravi, da se ljubezen tudi vračamo. Ne? Si lepo predstavljamo, kot imamo v 15. evangeliju, 15. poglavju Lukovega evangelija, izgubljeni sin, ki se vrača v očetovo naročje. Očetovo naročje se vrača, tako tudi mi. Seveda, če se za to odločimo. Ne? Tudi izgubljeni sin se lahko ne bi za to odločil, ampak se je. Dajmo tudi mi biti taki. Torej, to so te čudovite skrivnosti in v Jezusovem imenu smo mi rešeni. Ne? Konc koncu pri sveti maši prosimo vse v njegovem imenu in oče zaradi tega izpolni. Tudi vsi zakramenti so nam podeljeni v njegovem imenu. Seveda po svetem duhu se potem enako uveljavijo, kot je on tudi postal človek, je prevzel našo človeško naravo, ampak vendarle, to je ta Jezusova oblast, ta res Božja moč, ki rešuje človeka. Tega se poslužujemo, brate in sestre. Razmišljajmo, tudi svoje življenje postavimo v to luč in bomo videli, bomo imeli precej več upanja in nas ne bodo potrle te razne preizkušnje našega življenja, ampak bomo lahko ustrajali, ne? In bomo videli molitev za sakramentalno življenje in te stvari, to ni brez veze, ampak to ima nek svoj izvor, nek svoj smisel in ima nek svoj cilj, torej da mi nekam smiselno gremo, da gremo po neki jasno začrtani poti. Ne? Spravi, tako kot smo rekli zadnjič, da iz neba je prišla ta obljuba miru Božjega, tako potem se tudi vrača v nebo zadeva. Ne? In to ne nam bo res upanje. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.